razlog. Jaz, kaj, Brankica? Jaz nikoli več ne uporabljam drugega deodoranta kot tega. Svaka čast, tudi če se skrivamo do konca življenja, pa konec so tega križarjenja, jaz mislim, da bom ti večno hvaležna. Ampak veš, da bodo ljudje mislili, da si to rekel, ki sem moja prijateljica, pa sem ti jaz rekel, da moraš to reči. A ti me snimaš zdaj, ali kaj? Ja, snimam, ja. Veš, da se snimam. Kako zdaj dokazati, da je tebi res kar bo nore vredo? To je pa. Jaz sem prav iskala neki naravni deodorant, ker vsak začne smrde po enem času. To pa je, to pa kar drži, ne morem verjeti. Vem, če meni ljudje ne verjamejo, jaz sem rekel, spomeni ne verjamejo, so rekli, ja, Roškar, to je pač promocija, si dobil denar, zdaj pa govoriš, da je dober. Pa to je najboljši deodorant na svetu, no? Ej, probaj. Samo to bom rekla. Probaj za 3 dni, ko je vroče zunaj fucking 35. Pa hodiš po celem mestu 5 ur, pa švicaš, pa hodiš z Roškarom, ko ima dolge tace, pa laufaš zadi za njim. No, daj, ne, boš videl, je. No, glavim, jaz sem ti povedala, jaz prisežem pri moji mami, sestri, ne, komu. Tole, tako smo se skrivali, tudi če se skrivamo nam enkrat. Tole ti pa hvalim za dokonce življenja, sorry. Ej, hvala najlepša, res. Oh my god. Upam, da bo ljudi verili, da je to zares. Ker fora te, da mi vsak dan to rečeš, in jaz si vedno misli, kako bodo rekli, da je to dogovorjeno, veš. Če pač diši, no, ta deodorant najbolj na svetu diši. Pa ne samo, pa ne, niti ne, da ima najboljši von na svetu, mogoče ima kak boljši von, ampak ta drži. Veš, ne, a je to, to ta, veš, kaj sem študirala? Le, kokosovo maslo, ta verbena, pizda. Ne vem, kaj je verbena. To tudi jaz razmišljam, kaj je verbena. Vem, da je sivka, kokosovo, kaj je, jaz pa ne vem, kaj verbena je, čeprav meni diši po limoni, po citrusih. Se mogoče je verbena, kaka vrsta popola citrusa. Pač, jaz ko spravim ljudem, naj si fucking vzamejo karbonar, ja. Jaz ga ne dam več. A ja, valjda, poslušaj, več stane kot deodorant za euro pa pol iz diskonta, da se razumemo. Več stane, jaz povem, da več stane. Ampak glej, pač je pa efektiven. Če bi nekdo rad fucking zvečer, sred poletja prišel domov pa mu še pod pazno, vedno diši, pač mora dati malo več denarja. Tako je. Ne rabiš, če nočeš. Lahko si pa kupiš roll-on iz drogerije navadne. Pa še naravno je, spravi, ko se zdaj pač pobrijem pod pazno. Ja, se, razumem. A veš, kaj hočem povedati? Razumem. Hvala.